Torej, kot rečeno, danes je naša tema, so postopki povezani z zaposlovanjem na eni strani in potem posledično odpuščanjem delavcev. Primarno na začetku bomo naredili neko bazo, neke temelje bomo položili s tem, da se bomo pogovarjali splošno o sklenitvi pogodbe o zaposlitvi in pa opravljanju dela. Kot rečeno, tukaj bomo nadgradili tisto, kar je kolega Šercer naredil prejšnji teden v prvi delavnici in osredotočali se bomo na vidik odpuščanja, postopkov zaradi odpuščanja delavcev. Jaz dejansko vsako predavanje, ki ga imam, ne glede na to, komu predavam, bodisi so to kolegi odvetniki, pravniki, kadroviki, nepomembno, vedno začnem z definicijo delovnega razmerja. Definicija delovnega razmerja je tista alfa in omega, ki jo moramo vsi poznati in iz katere v bistvu izhajamo vedno, ko torej postavljamo, ko se ukvarjamo z delovnimi razmerji, karkoli v bistvu v zvezi z delovnimi razmerji delamo, moramo izhajati iz te osnovne definicije. Torej, delovno razmerje je razmerje med delavcem in delodajalcem, v katerem se delavec prostovoljno vključi v organizirani delovni proces delodajalca in v njem za plačilo osebno nepretrgano opravlja delo po navodilih in pod nadzorom delodajalca. Torej, 4. člen Zakona o delovnih razmerjih postavlja to definicijo delovnega razmerja, določa, kateri so tisti elementi delovnega razmerja, brez katerih delovnega razmerja ni. Kdaj je to relevantno? To je daleč najbolj relevantno v sodnih postopkih, ko sodišče ugotavlja obstoj delovnega razmerja. Torej, ko se nekdo, ki je delo pri nekem podjetju opravljal na drugi pravni podlagi, torej ne na podlagi pogodbe o zaposlitvi, pač pa na neki drugi pravni podlagi, odloči, da bo uveljavljal obstoj delovnega razmerja. V tem primeru se vloži tožba na delovno sodišče zaradi ugotovitve obstoja delovnega razmerja in seveda delovno sodišče bo presojalo, ali je bilo v tem razmerju med tožnikom in nekim tožencem, torej nekim podjetjem, dejansko vzpostavljeno delovno razmerje, torej ali so bili podani ti elementi delovnega razmerja, ki jih določa ta 4. člen, torej definicija delovnega razmerja. Sodišče se bo torej ukvarjalo s tem, ali se je delavec vključil v organizirani delovni proces pri delodajalcu, ali je pri njem opravljal delo osebno, za plačilo, nepretrgano, neko določeno časovno obdobje in pa predvsem, ali je delo opravljal po navodilih in pod nadzorom delodajalca. Recimo v razmeroma zelo znanih sodnih postopkih, ki so bili, seveda sodbe so javno objavljene, ki so bili nek tak, bom rekla, začetek uveljavljanja delovnih razmerij, so bile stjuardese pri Adrii, ki so uveljavljale obstoj delovnega razmerja, ker so vrsto let opravljale delo pri Adrii na delovnem mestu stjuardese preko študentskih napotnic ali na neki drugi pravni podlagi, skratka ne preko sklenjenih pogodb o zaposlitvi. Tukaj je v nekaterih primerih sodišče ugotovilo, da delovno razmerje dejansko obstaja, ker so konkretne tožnice res bile vključene v organizirani delovni proces pri delodajalcu in so opravljale delo po navodilih in pod nadzorom delodajalca, po urniku, ki ga je določil delodajalec, po razporedu in tako naprej. Pri nekaterih pa ne, ker so delo opravljale zgolj in samo občasno, kar seveda pritiče študentskemu delu. Tako da tudi tukaj, tako kot v vrsti drugih kasnejših sodnih postopkov, ki so temu valu nekako sledili, je sodišče vedno izhajalo iz te osnovne definicije. Tudi sicer, ko se vi odločate, ali boste z nekom, zato da bo za vas opravil neko določeno delo, sklenili pogodbo o zaposlitvi ali mora biti podjemno pogodbo ali avtorsko pogodbo, boste seveda tehtali ravno to, ali bodo v njegovem delu oziroma pri njegovem delu obstajali elementi delovnega razmerja, torej ali je sploh dovoljeno skleniti neko drugo pogodbo za opravljanje dela,
ne pogodbe o zaposlitvi, ker vemo, da takrat, kadar je definicija delovnega razmerja izpolnjena, kadar so vsi elementi podani, seveda ni dovoljeno skleniti nobene druge pogodbe, kot pa pogodbo o zaposlitvi. Pomembno je še, da v delovnem razmerju seveda vsaka od pogodbenih strank mora izpolnjevati tiste dogovorjene, kakor tudi strani zakona in drugih splošnih aktov predpisane pravice in obveznosti. Pomembno je tukaj poudariti tudi to, da delavec in delodajalec sta dve stranki v razmerju, ki si stojita nasproti, in da pravice in obveznosti enega in drugega sta dve plati istega kovanca. Pravica delavca je seveda dolžnost delodajalca in obratno, pravica nekega delodajalca je po drugi strani dolžnost delavca. Kot sem rekla, pravice in obveznosti so določene v zakonu, določene so v kolektivnih pogodbah, v splošnih aktih, pri čemer so lahko v kolektivni pogodbi ali v splošnem aktu tudi dogovorjene, kajti vkolikor je seveda kolektivna pogodba je tista, ki je sklenjena med delodajalcem in med sindikati, kar pomeni, da gre za dogovor. Po drugi strani tudi splošni akt je lahko v določenih primerih, kot bomo videli sedaj v nadaljevanju, predmet tega sindikalnega urejanja, torej v tem smislu, da ima sindikat, svet delavcev neke določene pravice ob sprejemanju teh splošnih aktov, tako da tukaj ne gre za samo enostransko določene pravice in obveznosti, po drugi strani pa so seveda absolutno pravice in obveznosti ene in druge stranke dogovorjene v sami pogodbi o zaposlitvi. 10. člen ZDR-ja je tisti, ki ureja postopke v zvezi z sprejemanjem splošnih aktov pri delodajalcu.